Pozdravljeni na dnevu polja 2020, ki ga organizira podjetje Interseme. Z nami je gospod Primož Štuhec, direktor podjetja. Prosim za nekaj uvodnih besed. Hvala lepa. Spoštovani poslovni partnerji, dear friends, dear colleagues. Zahvaljujem se vam, da ste se prijavili za udeležbo na našem virtualnem dnevu polja. Žal nam splošne razmere onemogočajo normalno druženje, vendar pa nam sodobna tehnologija omogoča, da se kljub omejenim možnostim potovanja srečamo skupaj in si lahko izmenjamo informacije. To je naš prvi virtualni dan polja. In čeprav nismo skupaj na poskusnem polju, se bomo potrudili, da vam predstavimo naše sorte v enakem obsegu, kot če bi se dneva polja udeležili v živo. Verjamemo, da bo današnja izkušnja pozitivna, posredovane informacije pa za vas koristne in zanimive. I would like to thank all participants. Despite difficult situation, modern technology enable us to join together and share our information. This is our first virtual open day, and we will do our best to present our work and varieties at the same level as in life. We believe that today's experience will be positive and useful for all of us. Ob ustanovitvi leta 2010 si je podjetje Interseme za svoje poslanstvo izbralo oskrbo slovenskega trga z najboljšimi sortami krompirja. Kot specialisti za semenski krompir oskrbujemo trgovce in predelovalce krompirja s strokovnimi informacijami in visoko kakovostnim semenom. Izbiramo najnovejše sorte, primerne za slovensko okolje in tako podpiramo profesionalno, uspešno in trajnostno pridelavo krompirja. To so hkrati tudi sorte, ki na trgu zagotavljajo zdravo hrano in na mizo prinašajo okusen krompir. V domače okolje prenašamo svetovne dosežke in jih plemenitimo z lokalnimi izkušnjami. We are specialists in seed potatoes, providing both the retailers and farmers with crucial information and high quality seed. We select the newest varieties that are suitable for Slovenian environment to support professional, successful and sustainable potato cultivation. Moreover, we select the varieties that assure us healthy food on the market and bring tasty potatoes on the table. And we transfer global achievements fertilizing them with the local experience. Danes so z nami tudi gostje iz Nizozemske, Škotske, Španije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Severne Makedonije, kar daje današnjemu dnevu še poseben pomen. Zato jim izrekam tople pozdrave. Še posebno se želim zahvaliti vsem sodelujočim gostom Srednji kmetijski šoli Nova Gorica, gospodu Dekersu iz Agrika in gospodu Magovnu iz podjetja Signet Pep. Today are with us our colleagues from abroad, from Holland, Spain, Scotland, Croatia, Bosnia and Northern Macedonia. Very welcome to all of you. I would like to thank you, our special guest, Middle Agriculture School in Nova Gorica, Mr. Dekers from Agrico Holland, and Mr. Govant from Signet Pep. I wish you a successful day. Hvala, gospod Štuhec. Jaz pa vabim kar gospoda Andreja Lukana. Andrej Lukan nam bo predstavil 7 top sort, ki jih pravzaprav se jih je preizkušalo na poskusnem polju. Andrej, lahko začneva kar s prvo sorto. To je prva top sorta, če imenujemo, to je sorta La Strada. Kaj bi lahko povedali o tej sorti? Ja, vsem skupaj najlepši pozdravi. Hello. Jaz bom predstavil zelo na kratko vse te naše sorte. Skratka, ena od naših zadnjih sort, ki je bila pač reprezentirana v Sloveniji, je sorta La Strada. Vsa leta se zelo dobro pokaže, je tudi kot ena konkretno nadomestilo za sorto Marisbard, belomesnata sorta, ima odlično dormanco, zelo hitro polnja gomolje, tako da je potrebno malo kontrolirati. Zdravstveno stanje v letošnjem letu je odlično, seveda so tudi pogoji odlični, na poskusu imamo 32 različnih sort. Skratka, La Strada je ena naših boljših sort, ki so tudi nadomestile sorto Marisbard in drugo belo mesnate sorte. Zaradi odličnega skladiščenja zdrži tudi do pozne pomladi. Lahko gremo naprej. Ja, to je prva sorta La Strada. No, če pogledamo naprej,
Zagotovo imamo tukaj še nekaj zanimivih sort. Naslednja sorta, ki je nekoliko kasnejša, če se ne motim, to je sorta Rudolf. Kaj bi lahko povedali o tej sorti? Tudi sorta Rudolf je belomastnata sorta, tudi eno konkretno nadomestilo za sorto Romano, zelo dobro razširjena po Sloveniji. Moram reči, da se povpraševanje po tej sorti močno povečuje, prav tako zaradi odličnega skladiščenja, visoke vsebnosti suhe snovi, kvalitetni krompir za vse splošno uporabo, ker ima zelo močne grme, tudi naredi korenine precej globoko, včasih tudi v sušnih letih tudi pod plazino, kar pomeni, da enostavno sorta tudi v veliki suši daje zelo dobre pridelke, stabilne, tudi zaenkrat ni bilo nekih večjih fizioloških napak. Lahko se mičkan manj uporablja dušika, ker je vseeno zelo močna in ima zelo močan črpni sistem, tako da skratka zelo priporočena sorta, sploh za daljše skladiščenje in uporabo do pozne pomladi. Še kakšno besedo o Rudolfu? Ima zelo temno rdečo koščo, sicer pa zelo, se pravim, kot zelo razširjena po Sloveniji in mislim, da bo tudi naprej še zanimiva sorta. Sorta Rudolf je tudi najbolj se razširila z reklamo od ust do ust, tako da odlična sorta. Tukaj mala sorta Arrow, se pravi po angleško, se temu reče kako, oziroma po slovensko. Po slovensko puščica, ja. Pač sorto Arrow oblikuje njeno zgodnost, izredno hitro začne z rastjo. Največje težav, zelo zgodno saditev in potem največkrat tudi nekoliko pomrzne po njivi, sicer pa zagotavlja zelo hiter, zgodni pridelek in v Sloveniji je razširjena kot najboljša sorta za zgodno pridelavo. Zelo dobro sicer prenaša tudi hladnejše temperature, ima nekoliko manjši nastavek, vendar te gomolje izredno hitro polne, tako da so prvi pridelki tudi že po 65 dneh. Arrow je tudi zanimiv zato, ker sama kožica na njem je pač bele barve, tudi če se krompir obdrsa, ne porjavi, ampak ostaja lepo, lep po vsakem pranju in zato je zelo cenjena sorta v zgodnji pridelavi. Je tudi ena od vodilnih sort na slovenskem trgu, pa povpraševanje se tudi če povečuje. Žal, v nobenem letu še nismo zagotovili zadostne količine semena, tudi za vrtičkare, za manjše pridelovalce. Upamo pa, da bo v sezoni 2021 tudi to uspelo, da zagotovimo dovolj kakovostnega semena za vse. Hvala. Tako, to je bilo nekaj besed o sorti Arrow. Jaz bi povabil vse sodelujoče, namreč imamo kar veliko število, ki ste že z nami, tako da smo v živo, lahko nam postavite tudi kakšno vprašanje, to je zaželjeno, kot v obliki sporočila, ta možnost obstaja, jaz sem tukaj povezan s sodobno tehnologijo in vprašanje lahko prenesem tudi gospodu Andreju Lukanu. Andrej, predlagam, da se predstaviva kar na naslednjo sorto, to je sorta Manitou. Manitou je prav tako rdeča kožnata sorta. Predvsem gre za to, da je eno tako konkretno nadomestilo za sorto Dizere, se pravi rdeča kožica, lepa podolgovato ovalna oblika gomoljev, svetlo rumeno meso. Sorta je tudi že večkrat bila izbrana kot najboljša sorta za pražen krompir in sicer pri društvu praženega krompirja pri ocenjevanju je bila trikrat kot najboljša sorta. Skratka, je precej pozna sorta, ampak je dost enostavno za vzdrževanje in tudi v visokih temperaturah uspešno raste. Seveda je potrebna dokaj dosledna zaščita za plesen, ker pač ni povsem odporna na plesen, vendar daje tudi zelo velike pridelke, lepih izenačenih gomoljev, zelo plitva očesca, v obe kuharskem tipu, tako kot Dizere, se tudi odlično skladišči, tako da jo priporočam vsem, ki ste pač navezani na starejše sorte. Če gledamo sorto Manitou, s katerimi sortami jo lahko primerjamo, lahko kakšno primerjavo naredimo? Ja, se pravim, nadomestilo konkretno je za sorto Dizere in to je tudi nekje trenutno zelo stara sorta, ki se počasi odmika iz trga, predvsem zaradi nepravilnih oblik, občutljivosti na hrastovost, na druge bolezni, ki se pojavljajo, medtem ko Manitou je relativno dost odporen
predvsem na hrastovost in ohranja lepe gomolje, gladke, kar je danes pri kupcu zelo pomembno. Ljudje še žal vedno kupujemo z očmi in to je pač mal problem včasih. Včasih ni najlepša, največja kakovost v izredno lepem krompirju, ampak je lahko tudi kakšna krastica, kakšna pikica, je pa izredno kakovosten krompir. Ja. Dobro, to je bila sorta Manitou. Naslednja sorta, Andrej, ki je bova predstavila, je sorta Alouette. Kaj lahko povemo o tem krompirju? Sorta Alouette je sorta iz nove generacije, kar pomeni, da to so prve sorte, ki so prihajale iz našega, iz naše vzgojiteljske hiše Agrico. V tem času tudi že izredno lepo razviti gomolji, je pa sorta, ki jo je pač zelo odporna na ples in praktično imuna, zato je pač iz nove generacije sort. Seveda je sorta tudi nekoliko podobna Dizereju, rdeča kožica, lepe barve, rdeče kožice, gladki gomolji, nekoliko temnejša barva mesa, ravno tako v bikuharskem tipu. Kot sem že omenil, je praktično imuna na plesen in v mokrih letih je ta sorta uspešna, da pridelek, zagotavlja pridelek. Za to sorto je tudi ni potrebno, ne vem koliko škropljen, ravno tako je na voljo tudi bio seme za bio pridelovalce, je srednje pozna sorta, ni pozna, srednje pozna in se tudi dosti solidno skladišči in ohranja zelo dobro kakovo. Suhe snovimo okrog 20%. Pomembno pa je, da pravočasno opravljate zaščito za altenarijo, ker je žal nekoliko bolj občutljiva za altenarijo, vendar škropljenje proti plesni je v celostni sezoni lahko od 7 pa tudi do 13 krat, medtem ko z altenarijo običajno se opravi 2-3 škropljenja maksimalno, kar pomeni, da za bio pridelovalce je to še zmeraj bistveno boljš, tudi za konvencionalno pridelavo lahko pridelava te sorte bistveno zmanjša stroške. Je tudi popraševanje, v zadnjih dveh letih je dajala zelo lepe rezultate, zelo lepe pridelke kakovostnega jedilnega krompirja, tako da sorta se razširja, ker je pa nova, pa žal v tem momentu še ne zagotavljamo zadostne količine, mogoče v naslednji sezoni bo tudi tega dovolj. Če pogledamo sorto Alouette in druge sorte, katere so tukaj na poskusnem polju, lahko ocenite krompir v tem letu, kaj se je dogajalo na poskusnem polju in kako se je odrezala sorta Alouette? Ja, sorta v primerjavi z ostalimi je nekje po pridelku povsem primerljiva. V letošnjem letu moramo reči, da so idealni pogoji za samo rast krompirja, tudi razvoj gomoljev. Dejansko ni bilo nobene suše. Zdaj v zadnjem času je nekoliko več težav s plesnjo, praktično na poljih, kjer se pojavlja. Zelo pomembna je bila prva zaščita. Na našem polju, kot vidite, je cima še zelo lepo zelena, praktično še ni bilo nekega propada rastlin. Seveda je pa tudi v letošnjem letu, kar se je pojavljala plesen ali altenarija, v bistveno bolj agresivni obliki. Zaradi hladne pomladi pa je bila tudi bistveno bolj agresivna bela noga in včasih je potem tudi težko določiti ravno za katero bolezen gre. Tako da, ko začne neka rastlina propadati, je zelo dobro, da se tudi dosti natančno pogleda, ali gre za altenarijo, ali gre za belo nogo, ali gre za plesen, da se tudi potem pravo sredstvo uporabi in se ne dela stroška brez potrebe. Dobro, to je bila sorta Alouette in ostale sorte. Zdaj se usmerjava kar krompirju sorte Esme. Kaj lahko rečeva o tej sorti? Sorta Esme, ravno tako, ena naših boljših sort, predvsem v srednje zgodnjem razredu. Večina pridelovalcev ali pa na splošno trgu v Sloveniji je trenutno 45, mogoče, vsega skupaj mogoče tudi čez 50% srednje zgodnjih in zgodnjih sort, kar po eni strani ni najbolje, ker se v bistvu poznajo krompirja, je v tem momentu premalo. Sorta Esme je pač srednje zgodna, zelo velik nastav gomoljev, nekje 15, 16, 17 gomoljev, te gomolji so tudi srednje debeli, dosti plitva očesca, se ne vidi, kožica se dovolj hitro utrdi, tudi za srednje zgodni izkop, mogoče malo več previdnosti pri sami zaščiti, pri plesni, pridelki nekje dosegajo 50 do 60 ton, na altenarijo ni pretirano občutljiv, je ravno tako AB kuharskega tipa,
kakovosten krompir, ki se tudi dosti dobro skladišči do pozne pomladi. Tako da priporoča se bo predvsem za bolj prodnata, bolj lahka tla, je zelo uspešna, nima ne vem kako močne razvite cime, vendar predelko v vsakem primeru daje zelo dober. Se pravi, prenaša tudi slabše razmere, tudi če je bolj sušno leto. Ni občutljiv na strese, kar pomeni, da ne pride do preraščanja, sekundarne kalitve in tako naprej. Zaenkrat se je tudi sorta zelo dobro pokazala, s tem, da je mogoče malenkost bolj občutljiva na viruse, ampak to ni nič takega v današnjih časih. Dejansko pri proizvodnji jedilnega krompirja se zagotavlja dovolj kakovostno seme, da je potem tudi kakovosten pridelek za skladiščenje. Tako, to je bila sorta SME. Med sedmimi sortami, ki jih predstavljamo, top sortami, imamo tudi sorto Konstance. Kaj lahko spregovorimo o sorti Konstance? Ja, zdaj je bilo kar nekaj rdeče kožnatih sort. Sorta Konstance je srednje zgodna, rumeno-mesnata sorta. Zelo dobro prenaša visoke temperature. Seveda zaščita proti plesni je potrebna. Srednje zgodne in zgodne sorte so običajno bolj občutljive na plesen. Gre za to, da pri teh sortah se daje nekoliko manj poudarka pri sami odpornosti na plesen, na listih, na domoljih, ker običajno se je smatralo, da te sorte dovolj hitro pridejo na trg, da se dovolj hitro skopljajo in plesen ni bila večji problem. Vemo, da če hočemo krompir po izkopu pač prodajati naprej, da morajo biti karence potečene. Tako da ja, v zadnjih letih pa se pač pojavlja tudi druge oblike plesni, ker so pač A in B tip. S tem je potrebno pač zaščita pravočasna. Sicer pa sorto Konstance oblikuje predvsem velik nastav gomoljev, lepo rumeno-mesnat krompir, ki se tudi odlično skladišči, ne glede na to, da je to srednja zgodna sorta, velik nastavk izenačenih gomoljev, ki se dosti hitro tudi kožica utrdi. Sicer za daljše skladiščenje je potrebno nekje tudi 14 dni po uničenju cime, da se počaka, da se potem poškodbe mehanske manjše, tak pridelek se odlično skladišči tudi kasneje. Seveda je idealno, kadar je izkop in potem tudi prodaja do končnega kupca. To vsem najbolj paše, je pa fajn, če se da tudi sorto nekje dve časa skladišči, sploh recimo v današnjih razmerah, ko pač bo krompir je očitno dovolj, da se krompir skoplja in se tudi lahko nekaj časa skladišči predprodajo brez večjih težav. Večina zgodnih, srednje zgodnih sort je problem, da zelo hitro začnejo odganjati, dormanca je običajno prekinjena, medtem ko Konstance ima zelo dobro dormanco, in se jo da tudi dlje časa skladiš, tudi do pozne pomladi. Tako, to je bila sorta Konstance. Ne povem, da se današnji dogodek tudi snema. In vsi tisti, ki ste mogoče prišli k nam nekoliko kasneje, si zadevo lahko pogledate tudi z zamikom. Zadeva se bo shranila in posredovala po pošti. No, zdaj, naslednja sorta, ki smo jo obdelali, je sorta Konstance. Zdaj pa mogoče samo za uvod. Obdelali smo vseh sedem sort, ki so pravzaprav glavne top sorte. Mogoče v enem stavku, katere sorte imamo pa še v preizkušanju in na katere se bomo obrnili nekoliko kasneje. Sorte so v preizkušanju, zato se tudi pripravlja poskus, ne samo s tistim standardnimi sortami, ki so sicer že dobro poznane na slovenskem trgu, to je za nas najboljša reklama od ust do ust. Seveda pa vedno od naših zasnitelj želimo, da pripeljemo v Slovenijo tudi nove sorte, ki jih preizkušamo. Najprej jih preizkušamo na našem pač poskusnem polju, da vidimo pač prve rezultate. Kasneje gre to še na cirka 5 do 8 poskusov po Sloveniji. Vemo, da Slovenija je zelo raznolika, veliko različnih tipov zemlje, ves krompir pa pač na vseh tipih zemlje ne uspeva. Tukaj je ena novejših sort, sicer se zelo počasi povečuje, vendar so rezultati praktično odlični, kar se tiče pridelka. Dlje časa že iščemo neko srednje pozno
belo mesnato sorto, krem belo sorto, ki bi se tudi na našem trgu zelo dobro prijela, to je sorta Gatsby. Gatsby seveda je srednja pozna sorta, krem bela do bela, je pa nekoliko bolj odporna tudi na plesen, na ostale bolezni, je pa nekoliko manjši nastavek govoljev. V letošnjem letu, kot sem že omenil, ni tudi nobenih hrastovosti, so zelo lepi gomolji, mogoče so malenko sveče lencitele, ampak to ne vpliva na samo edilno kakovost. Gatsby ima tudi kar precej suhe snovi, tako da se tudi odlično skladišči do pozne pomladi. Žal, ker smo tukaj na mestu, vam moram pokazati, je izredno lepo zelenše. Na Škotskem se uporablja tudi precej za biopridelavo, tako da očitno je to dovolj odporna sorta, da bi bila primerna tudi za pri nas, žal pa trenutno nimamo semena za biopridelovalce, seveda je pa lahko to tudi domače seme, ki pač ni tretirano. Skratka, sorta Gatsby, tisti, ki so začeli, je tudi, so zelo zadovoljni zno, daje dosti visoke pridelke tudi v suhih letih, ne nazadnje zelo kakovosten krompir. Imamo tudi kupca iz sosednje Hrvaške, ki se zelo pohvali z njim, tudi v najslabših letih, pravi, da mu je dajala zelo lepe pridelke kakovostnega krompirja in je zelo primeren tudi za restauracije. Tako, to je bila sorta Gatsby kot uvod, seveda kasnejšo predstavitev novih sort, ki se še testirajo. Zdaj pa smo prišli do trenutka, ko si bomo pogledali poskusno polje tudi preko videa. Tako da predlagam, da se kar postavi video na svet in se boste pogledali, kje se nahaja poskusno polje in kako se je pravzaprav krompir na poskusnem polju razvijal od sajenja pa potem tudi do pobiranja. Inter Seme je podjetje specializirano za trženje semenskega krompirja. Naše poslanstvo je, da slovenskemu pridelovalcu omogočimo uporabo najboljših sort krompirja. Smo ekskluzivni zastopnik podjetij Agrico iz Nizozemske in Signet Pep iz Škotske. Na slovenskem trgu imamo vodilno vlogo, ki jo želimo v prihodnje še utrditi. Vse sorte, ki jih ponujamo našim proizvajalcem, so preizkušene na 3 do 4 lokacijah letno po vsej Sloveniji. V videu vam predstavljamo poskusno polje, ki se nahaja v Sneberjah pri Ljubljani. Tukaj se testira 32 različnih sort krompirja, posadili smo sorte, ki jih že poznate in tudi nove, ki jih še testiramo. Glavne sorte v poskusu pa so Erol, Constance, Alouette, La Strada, Manitou, Rudolf in Esme. Erol je najzgodnejša sorta krompirja na slovenskih poljih, saj lahko izkopljamo že 55 do 60 dni od saditve. Sorta je odlična za pranje in pakiranje, dobra je tudi odkupna cena mladega krompirja. Constance je srednja zgodna sorta za pečenje in svežo porabo, svetlo-rumeno kožico in svetlo-rumenim mesom, dobro prenaša temperaturne strese in je primerna za pridelavo vseh tipih tal. Sorta Alouette je srednje zgodna sorta, ki je odporna na plesen na listih in gomoljih, zato je primerna za ekološko pridelavo, ima rdečo kožico in rumeno meso, na voljo pa je tudi bio seme. La Strada je srednje zgodna jedilna sorta z debelimi gladkimi gomolji, sorta je odlična za prodajo na tržnici, dobro prenaša temperaturne strese in je odporna na krastavost. Esme je zgodnja sorta krompirja, ki je odlične jedilne kakovosti, gomolji so ovalno podolgovati, veliki, številni in zelo izenačeni. Očesa so zelo plitka, lepa in gladka, sorta je zelo okusna in večstransko uporabna. Rudolf je srednje pozna sorta krompirja, ki je izredno odporna na vročinska obdobja med vegetacijo, gomolji ne pokajo in stresi ne povzročajo sekundarne rasti. Daje izredno visoke, zanesljive pridelke, Rudolf se dobro skladišči, zato ga priporočamo za proizvodnjo glavnega pridelka. Manitou je pozna sorta krompirja s privlačno rdečo kožico, velikimi pridelki, dobro prenaša temperaturne strese, strani društva praženega krompirja je večkrat izbran kot najboljša sorta.
Semenski krompir podjetja Interseme je na voljo v več kot 400 prodajnih mestih po Sloveniji. Naša odlika je kakovostno seme, odličen prodajni servis in logistika. Naše delo pa najboljše, opiše slogan, z nami boste res imeli krompir. Tako, ogledali smo si video, zdaj lahko gremo kar počasi naprej. Poklicali bomo prvega gosta. Naš prvi gost prihaja iz Slovenije, to je Kristjan Bratoš iz Srednje biotehnične šole v Novi Gorici. Pozdravljeni, Kristjan. Pozdravljeni, se slišimo. Lep pozdrav, slišimo se odlično. Nam poveste nekaj vaših izkušenj s krompirjem. No, lepo pozdravljeni tudi iz Nove Gorice. Naše izkušnje so naslednje. S podjetjem Interseme sodelujemo že kar nekaj let in tudi izvajamo ta sortni poskus. Živimo namreč tudi na območju, kjer dosegajo temperature čez poletje kar nekaj let že tudi do 40 stopinj. In tukaj so se izkazale nekatere sorte res za dobre, vendar tudi naše podnebje nam omogoča, da strmimo k temu, da pridelujemo res zelo, zelo zgodnje sorte. In naš cilj je, da smo na trgu s krompirjem čim prej. Če to govorimo datumsko, mi nekje takoj po 15. maju naj bi imeli prvi skop krompirja. Zato je naše strmenje k izboru čim bolj zgodnih sort. Katere zgodne sorte ste preizkušali? Preizkušali smo tudi Arrow, Riviera, Esme, La Strada, no in lik Riviera, z Riviero smo zelo, zelo zadovoljni in tudi nam daje res zelo dobre pridelke. In tudi La Strada, vendar tukaj na našem področju so nekje ljudje bolj navajeni na rumeno mesnate sorte, zato je povpraševanje po La Stradi malo manjše, vendar pridelki so pa zelo, zelo lepi. No. Hvala za vaše javljanje. Me veseli in pošiljam tudi pozdrave v Novo Gorico. Gremo kar naprej. Gospod, z nami je tudi gospod Martin iz podjetja Agrico iz Holandije, iz Nizozemske, tako da na gospoda Sende Škotske bomo še nekoliko počekali. Ali imamo povezavo z gospodom Martinom? Je? Martin, good morning. Sliši se ga. Martin, hello, are you with us? Martin, there is no sound from you. Čakamo še, da gospod Martin vključi zvok, tako da bo zveza potekala brez težav. Gospod Primož, nam zaupate, vi sodelujete s podjetji iz Škotske in Nizozemske, za kakšno podjetje gre? Ja, pač tako Agrico iz Holandije kot Signet Pep iz Škotske sta tudi naša partnerja in solastnika v podjetju Interseme. Agrico je definitivno vodilno svetovno podjetje. Največji ali pa eden izmed največjih proizvajalcev semenskega krompirja, ne samo v razmerah Holandije, ampak konkretno tudi na svetu. Agrico je specializiran izključno na prodajo semenskega krompirja. V skupini Agrico pa so tudi podjetja, ki se ukvarjajo z prodajo in pa pridelavo jedilnega krompirja. Tako da z Agrico sodelujemo že več kot 10 let, sodelovanje poteka odlično. Naša naloga ali pa naša želja pa je, da izberemo iz njihovega sortimana sorte, ki so za Slovenijo najbolj primerne. Predlagam pa, da ta čas, dokler vzpostavljamo zvezo, mogoče damo prednost kar Andreju Lukanu, da nam predstavi še nekaj novosti
samega sortnega izbora krompirja. Gospod Andrej, na poskusnem polju sva imela že govora o sorti Gatsby, to je bila tista prva sorta, katere so pa ostale sorte, ki ste jih še preizkušali in ki so dali dobre rezultate? Ja, pri poskusnih sortah nikoli ne veš, če bojo dobri rezultati ali ne, ampak skratka, zadeva je taka, da imamo nekje 5 do 6 sort vsako leto na novo, ki se preizkušajo. Med njimi so sorta Severina, potem Levante, Laudin, Spektra, nekatere so boljše, nekatere so tudi že 2-3 leta v samem preizkušenju, tako da tudi jih že malo bolj poznamo. Skratka, ena od boljših sort, ki se je pokazala v zadnjih 2-3 letih, je prav gotovo sorta Spektra. Srednja zgodna sorta, ravno tako svetlo rumeno meso, suha snov cirka okrog 18%. Večkrat sem tudi že sam doma probal, se tudi odlično skladišči, izredno lepi gladki gomolji, izredno rodno sorta, tudi v slabših pogojih daje dosti visoke pridelke in ena zadnja tudi precej okusna sorta. V tem rangu srednje zgodnih sort je sicer zelo zanimivo, zanimiva. Večina pridelovalcev se boji kakšnih močnejših poletnih suš, zato kar dost stavijo na srednje zgodne oziroma srednje pozne sorte in eno od teh sort je prav gotovo, ki bi bila zanimiva za naprej tudi sorta Spektra. Seveda, sorta Spektra je bila šele 2 leti nazaj pisana na sortno listo, tako da kakšnih večjih količin semena še ni. Za naslednje leto se nekje predvideva, da bo semena cirka maksimalno nekje do 5 ton, tako da tisti pridelovalci, katerih ta krompir zanima, si bojo pač mogli tudi pravočasno zagotoviti. Je pa res, da v letošnjem letu smo imeli eno poletno semeno in nekateri so ga že probavali in so tudi ga kar pohvalili, tako kot samo pridelek, jedilno kakovost in kvaliteten krompir. Tako, to je bila sorta Spektra. Tukaj imamo še eno zanimivo sorto, to je sorta Twister. Twister je tudi sorta v preizkušanju, kaj lahko poveva o tej sorti? Sorta Twister je tudi sorta iz nove generacije, se pravi sorta, ki je odporna na plesen, na listih in na gomoljih. Srednje pozna sorta. Pridelki pri tej sorti so zelo lepi, kar se tiče oblike gomoljev, očes, tudi svetlo rumena sorta, sorta naj bi se solidno skladičila. Pri tej sorti bi pač poudaril, da ravno kakšnih sušnih let pretirano dobro ne prenaša, je pa zelo priporočljivo za biopridelovalce, ker je pač praktično imuno na plesen, na listih in na gomoljih. Kar se tiče same kakovosti, ima cirka 21% suhe snovi, tako da je dovolj kakovosten krompir za eno tako splošno porabo. In za, tudi za prodajo. Glede na to, da je sorta še v preizkušanju, so manjše količine, vendar v tujini se je močno uporil kot za proizvodnjo biokrompirja. Je pa seveda razlika med Slovenijo in med tujimi pridelovalci, predvsem ta, da v Franciji rečejo 1 hektar krompirja, 1 hektar namakanja. Ne? V Sloveniji so pač, kar se tiče namakanja, smo še dosti omejeni, tako da ja, za tiste pridelovalce, ki imajo namakanje ali pa mogoče za više ležeče področja, kadar so temperature nekoliko nižje, 700-800 nadmorske, je sorto dovolj zgodna, da daje lep pridel, brez večjih težav, tudi hladnejše podnebje, kar jih tudi koristi in se da tudi to sorto zelo dobro pridela. Tako da, to je sorta Twister. Imamo pa v preizkušanju tudi sorto Artemis. Kaj lahko pregovoriva o Artemisu? Kam sodi med temi sortami? Artemis je prav tako zgodna sorta, srednja zgodna sorta, daje precej velike pridelke ovalnih gomoljem. Sort Artemis je sicer že nekoliko starejša sorta, vendar še zelo zanimiva. Predvsem je sorta za nas pomembna, ker gre iz prodajnega programa sorta Arinda. Sorta Artemis pa je najbližje sorti Arindi. Arindo poznamo kot izredno kakovostno jedilno sorto, izredno dobrega okusa,
z rumenim mesom, AB kuharskega tipa. Tudi Artemis je ravno tako svetlo rumeno masnata sorta, kar se tiče cime in kvalitete predelka, zelo primerljiva za Rindo, tudi ima čez 20% suhe snovi, kar daje zelo kakovosten pridelek. Dormanca pri Artemisu je celo boljša kot Rinda, se ga da zelo dolg časa skladiščiti, tudi lažje zaščito proti plesni je pri samem Artemisu in v letošnjem letu, ko smo bili pač pri Sirini, smo tudi ponudili to sorto naprej. Ponudili smo jo na podlagi izkušenj poznanih pridelovalcev iz okolice ali pa bom rekel mogoče bolj iz, čez mejo iz Bjelice. Gor je pridelovalc, ki ima Artemisa cirka 800 ton na leto. Dejansko je ta sorta krompirja kot njihov glavni pridelek in ga tudi trži do pozne pomladi kot jedilni krompir za pranje in pakiranje. Bistvena razlika, na katero smo pač bili upozorjeni med Artemisom pa med Rindo je to, da ima Artemis mogoče za spoznanje nekoliko bolj grobo kožico, vendar v letošnjem letu, ko je dovolj podavin, je krompir krasen. Seveda tukaj je težko pokažen, ker pač ni opran, ampak dejansko je zelo lepa gladka košca, kar se tudi vidi pri sami sorti. Žal, bistveno lepše in bistveno lažje je to pokazati na polju, ampak trenutno je taka situacija. Seveda smo na virtualnem dnevu polja in to je pač tudi naš namen za vse tiste, ki niste mogli prisostovati na dnevu polja v torek in v četrtek. Tokrat bomo ponovno poskušali vzpostaviti zvezo Nizozemsko in Škotsko. V primeru, da slučajno zveze ne dobimo, bomo pogovor posneli in vam ga naknadno posredovali tudi na vašo elektronsko pošto, tako da boste dobili tudi utrinke iz tujine. Prosim moderatorja, da poskuša vzpostaviti zvezo in nam pove, ko bo zadeva urejena. Medtem pa, Andrej, nam zaupate še, kaj je pravzaprav, kjere sorte so se najbolj obnesle, kako opažate druge sorte v poskusu na samem poskusnem polju. Zdaj smo imeli sorte v preizkušanju, nekaj top sort, kakšna je pa generalna situacija med temi 32 sortami? V letošnjem letu dejansko nekih strašnih večjih razlik ni. Pri vseh pridelovalcih, ki so dosledno upoštevali ukrepe zaščite, se pravi, da so pravočasno šli s pravim sredstvom na nivo pred tistim prvim pojavom plesni. Res je, da je bil zelo deževen junij. Žal tudi temperature nam niso bile najbolj na voljo, se pravi, so se vrtele nekje od 18 pa do tam 24 stopinj, kar je tudi krasno za razvoj plesni in dejansko je bilo potrebno pravočasno ukrepanje in seveda tudi pri določenih sortah tudi zaščita proti ratonarji. Trenutno zdaj ocene samih pridelkov ni, seveda te standardne sorte, kot so Rudolf, že danes kažejo zelo velik potencial, tudi Artemis je ena boljših sort, ki ima večje pridelke v tem momentu kot druge. Pri zgodnjih sortah je bil pač letos problem nekoliko pozne zmrzali oziroma tista zadnje slane so nekoliko presenetle. Kaj se je zgodilo pri zgodnjih sortah, ki so nekoliko pomrzlene, se je tudi tisti prvi nastavek nekoliko zmanjšal, pričakovali se je nekje 8, 10, 12 gomoljev pri sortah, pri zgodnjih sortah, žal pa ti smrz, ki jih je pač prizadel, potem so potrošili energijo, tiste najmanjše gomoljčke je rastlina srkala vase in na koncu je bil nekje 3, 4, tudi samo 5 gomoljev na grma. Ne? Seveda to je bilo priporočen, da pri zgodnji saditvi uporabljate seme 35-55 kalibraže, tudi zaradi tega, da posledično je več stebel in posledično tudi na steblo pride več nastavka, da v takih primerih, kot je bilo letos, ni potem samo en ali dva gomolja na grm. Seveda razmere na različnih lokacijah po Sloveniji so zelo različni, nekje so močne oziroma prisotne, zelo pozne slane, na katerih področjih tega ni. Žal letos je bilo posod prizadeto, tudi sam prvotni skop se je nekoliko zavlekel, ne?
predvidevalo se nekje 15-20 maja, večji izkop seveda, pa se je zamaknilo za cirka 10 dni. Pri srednjo zgodnih sortah pač tega ni. Nastavki so mogoče za spoznanje manjši, vendar je trenutno zelo velik pridel in se tudi pričakuje, da bo krompirja več ali manj na vseh dobro zavarovanih njivah posod dovolj. Tako, mi bomo še enkrat poskušali vzpostaviti zvezo škotsko in nizozemsko. Hello, Martijn. Please turn on your video and sound and we will make your connection. Good morning, dobar dan. Dobar dan, good morning. Dobar dan, kolega. Hello. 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 First of all, I would like to congratulate InterSemel with the 10-year anniversary of the cooperation we have together with InterSemel and Signet Pep. Hvala. Martijn je najprej poleg pozdrava zaželel nam je čestitev na 10. obletnici sodelovanja Agrika, InterSemena in Signet Pepa. It is indeed due to the situation where we are in that we are not able to travel at the moment, and it's a pity that I cannot join the open day in Slovenia. I'm always very happy to go there. Na žalost, glede na situacijo je obžaluje, da se ni moral osebno udeležiti dneva polja v Slovenijo, kamor zelo rad potuje. But I'm happy with the new technologies of these days that we are able to show you our varieties in Slovenia. Vendar glede na v zahvalo novim tehnologijam, kljub temu lahko pokažemo naše nove sorte, kako se obnesejo v Sloveniji. If we look at the market at the moment, if we look a little bit back to harvest 2019, we had a quite good table market also after Corona started, because a lot of people would like to be sure of having food inside. So a lot of table potatoes were being sold via the supermarket. Mogoče glede kratko pogled na tržišče, glede na situacijo, ki se pojavlja z pojavom pandemije. V glavnem veliko zanimanje, velika poraba je bila jedilnega krompirja, svežega jedilnega krompirja skozi trgovske centre, supermarkete in skozi to je bila tudi poraba jedilnega krompirja izredno dobra. If we look to the processing market, to the French fries, this is a little bit different, as a lot of restaurants and festivals they are not continuing this year or being not opened. A lot of processing companies, there is an overstock of raw material because factories are closed for a certain period. Do čim imamo na drugi strani situacijo z krompirjem za industrijski krompir za predelavo, imamo viške krompirja, ker je bilo odpovedano veliko dogodkov, restauracije so bile zaprte in zaradi tega je tukaj višak tega krompirja na tržišču. And what will be the effect of this surplus on the market for next year? It's not yet very clear. The first potatoes are being imported a couple of weeks ago from Egypt and Israel. But nowadays we start to import earlies from Italy and Spain. Trenutno ni še jasno, kakšen bo vpliv na trg krompirja in pa posledice pandemije. Trenutno je bilo prvi rani krompir se je že uvažal iz Severne Afrike, predvsem iz Egipta. V zadnjem tednu pa se je pričel uvoz krompirja iz Španije in iz Italije. If you look to Spain, for example, they had a quite cold and very wet winter, so there was not a lot of supply of potatoes from south of Europe. So iz južne Evrope je bilo zaradi hladne in pa mokre zime ni bilo veliko ranega krompirja, tako da tukaj ni pretiranih viškov. Please. So that was taking care that there was an unstable
and good price on the table market for this year. Kar trenutno zagotavlja stabilno in pa relativno visoko ceno edinega krompirja na trgu. If you look to the new season 2020, yeah, we came from a very wet winter while we had already quite 2 years of drought behind us. Se pravi, za pridelek leta 2020 prihajamo skozi neko mokro zimo, prej smo imeli dve izredno sušni zimi. During the months March, April and May, it became very dry again. Vendar v zgodnih spomladanskih mesecih smo spet imeli izredno suhe mesece. There was not there was not a lot of rainfall. The wind came, the very strong wind came from the east, which bring cold and drought with it. Poleg manj padavin smo imeli tudi izredno močan veter iz vzhodne Evrope, kar je še dodatno povzročilo težave v vegetaciji. If you look now to this month, to June and July, we see a little bit colder period with some showers here and there, although we also had some days of 30 degrees plus. Tudi meseca juni in juli sta do sedaj hladnejša, kot si bil v preteklem obdobju oziroma v preteklih letih. Seveda je tudi nekaj vročih dni, vendar trenutno je relativno hladnejše, kot je bilo, kot je običajno, z nekaj nevihtami. And what is waiting for us, what will bring coming year for us, that is going to depend on the weather situation in the coming in the months July and August. So far, because of the rainfall, the yields are looking quite okay. Seveda je pa trenutno za bolj natančno ceno še prezgodaj. Odvisni smo od vremena v mesecu juliju in avgustu. Trenutno pridelki izgledajo dobro. And let's see what's going to happen what will happen with the development of the prices of the web potatoes coming year. In seveda je treba pa tudi počakati, kako se bodo razvijal trg jedilnega krompirja. If you look to the seed potato production, we see since 10 years in a row an increase of seed potatoes. We see this year a stable area in Holland of seed potatoes. Se pravi, semenska proizvodna krompirja, če smo imeli v zadnjih 10 letih vsako leto rast oziroma povečane površine, ali so letosne površine stabilne, enake iz preteklega leta. We as Agrico are happy that we were able to grow because of our variety portfolio. Agrico pa kljub temu lahko raste za svojimi površinami, predvsem zaradi portfelja odličnih sort. And if you look now outside, the first seed potatoes, the early ones, the Rivieras, for example, they are being home-killed already, and they expect to be harvested in a couple of weeks, and then the new season will start for all of us. Se pravi, od zgodnjih sort so se že prve sorte začele cima uničevati. Prva od teh je bila sorta Riviera, ki bo tudi že izkop v naslednjih dveh tednih. And for the rest, I would like to wish all of you a very good a good season with a lot of health, what is quite important in this period. And I hope to see you very soon somewhere in Slovenia. Thank you very much. Thank you. Se pravi, za konec je Martin povedal, da nam v teh časih želi predvsem zdravja in da se veseli in komu pričakuje skupno srečanje v bližnji prihodnosti v Sloveniji. Tako, z nami je bil gospod Martin iz Nizozemske. Poskušamo ponovno vzpostaviti povezavo tudi z gospodom Sandyjem iz Škotske. Hello, Mr. Sandy. Good morning, can you hear me? Yes, we can. Perfect, excellent. Good morning to Scotland. Good morning from Scotland, yes. this picture behind me is not the weather today, unfortunately. We are on the sunny side of the Alps. Okay, good morning. Thank you. Thank you, Primoz. Thank you, the InterSemi team, for putting on such an excellent technological display
of seed potatoes. The first time that we have done this way, but we are very pleased to be able to participate. Sandi se zahvaljuje celotni ekipi Intersemena, da je kljub tem razmeram organizirala prvi virtualni dan krompirja in zaenkrat je izredno zadovoljen, da lahko na ta način predstavijo svoje sorte. And to reiterate the words of Martijn from Agrico, we are very proud to be associated with Intersemi in Slovenia. The partnership between Intersemi, Signet Pep and Agrico started 10 years before my joining of this company. But we have today in the audience Mr. Juan Castella from Signet Pep, who was instrumental with the formation of this business. So congratulations to everyone involved. Thank you very much. Sandi je tudi ona me čestital za sodelovanje, izredno ponosen je na sodelovanje Intersemena, Agrika in Signet Pepa v zadnjih 10 letih. Za strani Signet Pepa je to sodelovanje začel oziroma iniciral gospod Juan Castella, kateremu se še posebno zahvaljuje. So Signet Pep, for those that are unaware, is a Scottish based export seed potato export business. We are a joint venture between an export company, Pan European Potatoes, and a breeding company, Signet Potato Breeders. Se pravi, Signet Pep je škotsko podjetje, orientirano za izvoz, kjer proizvaja oziroma tržijo isključno seme škotskih žrtniteljev. With that in mind, we are now very proud to be able to say we are the largest exporters of UK Scottish seed potatoes. And we also boast the largest independent breeding program in the United Kingdom. Se pravi, znotraj Velike Britanije je Signet Pep največji izvoznik tako škotskega semenskega krompirja kot tudi škotskih sort oziroma škotskega žakitarskega programa. So while we have a long history of supplying varieties to markets such as Maris Bard and Carlingford, we are also very proud that our new varieties such as Lestrada and Gatsby are starting to serve the farmers and the customers of Slovenia. Signet oziroma Signet Pep ima izredno dolgo tradicijo prisotnosti na slovenskem trgu. Sorte Maris Bard, Carlingford izredno poznane so več kot že praktično 25-30 let na slovenskem trgu. Hkrati so pa veseli, da imajo tudi nove sorte, trenutno Lestrada in pa Gatsby, ki se kažejo uspešne v Sloveniji. And as part of our close partnership with Intersemi, Signet Pep are now also producing the very important cultural variety Kresnik here in Scotland. Because of our proximity in the northern part of the United Kingdom, we have less hassle, less problem with virus and disease, so we're able to hopefully provide very good quality Kresnik to your customers. Signet Pep oziroma Sandi z veseljem objavlja prvo novitno za slovensko javnost, da smo v sodelovanju z Intersemenom in pa z Agrikom smo izredno ponosni, da smo začeli z proizvodnjo slovenske sorte Kresnik na Škotskem, se pravi Kifelčar, v prihodnje bo prihajal v Slovenijo tako tudi iz Škotske. Zakaj? Zato, ker so rastne razmere na Škotskem izredno ugodne, manjši je napad uši in nam omogoča to bolj stabilno in pa zdravo pridelavo semena. So my own thoughts, Martijn has produced a very good summary of the past season and the current position of the marketplace in Europe. I don't think the UK is any different. We have a challenge ahead of us for this year, depending on the circumstances of COVID-19. Se pravi, Sandi pravi, da je že Martijn iz Agrika izredno dobro povedal razmere na evropskem oziroma svetovnem trgu. Tudi v Veliki Britaniji oziroma na Škotskem ni nič drugače. Pred nami je velik izziv posledic oziroma soočanja z COVID-19, kako bo to vplivalo na industrijo oziroma na proizvodno in pa plasma semenskega krompirja. So really to concentrate on Scotland, we also had a very, very wet winter. Record rainfall, fields looked very bad. It seemed that we had a big challenge. But then spring came to Scotland very early this year, in the beginning of March, and the temperature increased and the rain stopped. And for 12 weeks we had no rain and we had a very high temperature. Se pravi, tudi na Škotskem imajo tudi v letošnjem letu izredno, izredno raznolike, nenavadne vremenske razmere.
hladna, hladna zima za veliko padavin in pa potem suha pomlad. Tako da tudi iz tega aspekta, z tega zornega kota je izziv v novi sezoni velik. So instead of facing a potentially very bad spring with late planting and difficult conditions, our farmers had a very good spring and a very good planting. The seeds were planted in almost record time in my short career in seed potatoes. There has been so far no problems with warm temperatures, warm soils and very fast growing crops. Se pravi, na Škotskem so po hladni in pa mokri zimi imeli zgodnjo suho pomlad, tako da je bil krompir posajen oziroma semenska proizvodnja zasnovana izredno hitro. Tudi temperature so bile visoke, trenutno pa čakajo, kako se bo naprej razvijala vegetacija. Officially speaking, Scotland is still in a period of drought. In fact, I think most of Europe is still in a period of drought. But much like Martijn said, we have had sufficient rainfall at the correct time to maintain the quality of the crop. Trenutno je tudi na Škotskem, še vedno imajo sušo, vendar kar se tiče krompirja je bilo padavin dovolj, tako da trenutno so razmere ugodne, lahko zagotavljajo oziroma pričakujejo kakovosten pridelek semenskega krompirja. And just now we are in the period of inspections from the Scottish government. As you know, we have to go through a minimum of 2 inspections with the official government inspectors. So far, everything is good and we expect the usual quality in terms of virus and disease from Scotland. Trenutno je vegetacija v takem razvoju, da so v teku, da je v teku kontrola semenskih posevkov. Semenski posevki se tekom vegetacije kontrolirajo, pregledujejo 2-krat na polju. Trenutne razmere kažejo, da so zdravstvene razmere v smislu viroz ali drugih bolezni ugodne, tako da pričakuje stabilen in pa zanesljivo kvalitetno seme iz Škotske. We export from Scotland a large tonnage of very early seed potatoes to Southeast Asia. Every year we have to have the crops ready to export by the middle of September, which means that we are starting to consider to kill crops now. But also this year, we are very pleased to report that we have varieties such as Lestrada and Sofia that will be ready to kill the crop in maybe 1 to 2 weeks' time. Se pravi, prvi izvozi oziroma priprava semena za izvoz se bo začela v sredini septembra. Z njihovega portfelja sta predvsem to 2 sorti, Lestrada in Sofia, ki so to najbolj zgodne, so tudi na našem polju. Of course though, this is only the end of the first week in July. We have the Scottish summer to contend with, which can be one day sunshine, the next day rain and maybe even some snow. So some of the control of this is out with of what we can control. But we hope for good conditions and allow for a good harvest in Scotland. Seveda smo šele v prvem tednu julija, zato so vse ocene preuranjene. Škotsko poletje pomeni lahko en dan sonce, drug dan dež, pa tudi sneg ni nič neobičajnega. So as ever, there are going to be a number of challenges this season. We have some very specific only to Scotland, but with our partners in Slovenia, with Primoz and Andre and the rest of the team there at InterSemi, we are very confident we can overcome the challenges as they present themselves. Seveda imajo na Škotskem pričakujejo izredno težko oziroma polno preizkušen novo sezono, vendar so prepričani, da v sodelovanju z InterSemenom bodo uspešno oziroma bomo skupaj uspešno predstavili sorte tudi v novi sezoni. Okay, finally, thank you for the opportunity to speak at this open day. And much like Martijn, I very much look forward to joining you all in Ljubljana as soon as we can. Perfect, Sandy. Sandy se zahvaljuje za priložnost, ki jo je imel, da se je predstavil in upa na skorajšnjo snidanje v Ljubljani. Thank you. Thank you. Tako, prišli smo do konca samega dogodka. Sodobna tehnologija nam je uspela povezati celo Evropo in Slovenijo. Zahvaljujemo se vam za sodelovanje v virtualnem dnevu polja in vam želimo dober pridelek. Tako pozdravlja vas tudi celotna ekipa InterSeme. Predlagam, da se kar vsi pridružite in pomahamo našim udeležencem virtualnega polja in se pozdravimo. Nasvidenje!
Ciao. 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 Welcome.